Tokrat v občinskem informatorju. Mariborčani izbirajo ime novega električnega minibusa. Ne sovraži, prisluhni. Novi predsednik Šovma na sprejem k županu. Tradicionalno lučkovanje v Hočah. Dobrodelni božični bazar na Štuku. V iskanju svobode. Koledniki prepevali po mariborskih ulicah. Letni likovni sprehod kulturnega društva Pavza. Lepo pozdravljeni. Tokrat začenjamo z novo mestno iniciativo. Mariborčani v teh dneh izbirajo ime novega električnega minibusa, ki bo občanom in občankam nudil brezplačni prevoz po središču mesta oziroma po pešconi. Na izbiro so 4 predlogi. Mestna občina Maribor je 70 000 evri kupila novi električni minibus in ga predala v upravljanje mestnemu prevozniku Marpromu. Sedaj iščejo ime za novo vozilo, ki bo občanom in obiskovalcem olajšalo dostop do trgovin, gostinskih lokalov, različnih ustanov in obisk prireditev. Veliko občanov se že na nas obrnilo, da bi nekaj tak podobnega želeli, predvsem starejši občanov, in smo dejansko na tak način želeli tudi jim ugoditi. Mali avtobus, ki je na električni pogon in se vozi izključno v pešconi. Namenjen bo dejansko občanom, ki želijo se premakniti iz ene točke na drugo znotraj pešcone, deloval pa ne bo na neki stalni liniji, ampak bo deloval na osnovi želja potnikov. Prevoz bo brezplačen, preden pa novi električni minibus zapelje po mestnih ulicah, želijo, da mu občani in občanke izberejo ime. Pripravili so nabor 4 predlogov: majster, mestni princ, marljivec in gosposki. Glasujete lahko na spletu, ob koncu pa bodo med sodelujočimi izžrebali nagrajenca. Maribor je v decembru tudi vilinsko mesto. V Vetrinjskem dvoru se odvijajo številne delavnice, prireditve, predstave in koncerti. Spremljali smo lahko tudi živo knjižnico. Tokrat pod naslovom Ne sovraži, prisluhni. Tako se v MKC Maribor pridružujejo Svetovnemu dnevu človekovih pravic. Kljub evropejskim nazorom se na človekove pravice še vedno pozablja. To so prepoznali v MKC Maribor in se na svoj način lotili opominjanja širše javnosti. Naš namen je v prvem delu izobraziti učitelje in ljudi, ki delajo z mladimi, da to znanje o človekovih pravicah širijo naprej. Potem pa v živi knjižnici ponujamo možnost ljudem, da spoznajo migrante, lezbijke, geje ali vse druge marginalne skupine, da so tudi oni ljudje. Zato organiziramo 3 dejavnosti danes. Prva bo predstavitev priročnikov, ki pomagajo pri boju proti sovražnemu govoru ali nasploh o izobraževanju o človekovih pravicah. Druga bo okrogla miza, kjer bomo spregovorili o stereotipih in predsotkih, nato pa bo sledila vseslovenska živa knjižnica. Obiskovalci so skozi iskren in odprti pogovor dobili možnost spoznati osebe in zgodbe, v katerih so se soočili z diskriminacijo. V sodelovanju s predstavniki Mladinskega sveta Slovenije in slovensko mladinsko delegatko pri Združenih narodih pa so oblikovali tudi osveščevalno in izobraževalno gradivo. 3 glavne priročnike, ki jih je izdal Svet Evrope, in sicer Kompas, Bookmarks in pa Weekend. Predvsem je pa naš glavni cilj, ki ga želimo danes doseči, da v bistvu vsi tisti, ki se ukvarjajo pri svojem delu z mladimi, z otroci, z vso populacijo, da nekako v svoje delo vnesejo te aktivnosti. Prav zaradi tega, ker v bistvu priročniki so super izhodišče, ponudijo neko osnovni teoretski pregled in pa potem predlagajo konkretne aktivnosti. Na nek tak izkustven način mladim približati te teme preko izobraževanja o človekovih pravicah. Konkretno bomo danes preizkusili eno vodno igro, ki se reče bingo o človekovih pravicah, čistko za spoznavanje, kaj to sploh je. Obsegajo pa te priročniki ogromno takih metod, kjer se postavimo v čevlje drugega, kjer v bistvu ne delamo sam z glavo, ampak tudi začutimo te probleme. In to je eden od načinov, da lahko postanemo bolj empatični in tudi se odzivamo drugače. Najprej mora vsak razmisliti pri sebi, ali res verjame vsemu, kar prebere ali sliši. Kot najbolj strpni se izkazujejo najmlajši. Mlajši, bolj kot starejši. Se mi zdi, da pri starejših je sploh ta vpliv Facebooka, to govorim v srednji šoli, tako močen in to predstavljanje zgodb z ene strani, pa splet malo posplošujem, ampak bi rekla, da se vidi več nestrpnosti v višjih razredih oziroma sploh v srednji šoli, ampak tudi so odprti za to, da se pogovarjamo o tem. Morda bi bilo dobro slediti znanemu geslu: nikoli ne stori drugemu nečesa, za kar ne bi želel, da se zgodi tebi.
Študentska organizacija Univerze v Mariboru ima novega predsednika, Žigo Pirša. Po prevzemu vodenja je sledil sprejem pri mariborskem županu Andreju Fištravcu. Dogovorila sta se za več sodelovanja. Na prvem uradnem obisku pri županu je novi predsednik ŠOUM-a izpostavil nekaj perečih tem, pa tudi projektov, ki jih pripravljajo. Sem zelo zadovoljen, v bistvu interesom je bilo, da tudi predstavim same razsežnosti naše organizacije, ker marsikdo se ne zaveda, kaj vse počnemo in mislim, da so določene stvari bile tudi nove za gospoda župana in podžupana. Prišli smo do nekih skupnih točk in kar se tiče same stanovanjske problematike in naših največjih projektov in na kjer računamo v bistvu podporo same mestne občine Maribor in mislim, da imamo kar nekaj materijala za naslednje srečanje v januarju in mislim, da lahko skupnimi močmi naredimo res čim več in za študente, in za mlade, in za občane. Možnosti sodelovanja so na vseh področjih, dodaja. Več podpore pa pričakujejo predvsem pri dveh večjih projektih. To so Olimpiončki, ki so največji projekt v univerzitetnem mestu Maribor, ker si v bistvu zaslužimo in ker pričakujemo čim večji suport strani občine, pa tudi ena izmed večjih evropskih konferenc, to sta mogoče dva projekta, sicer pa nasploh pri pomoči mladim v samem mestu. Župan se strinja, da je sodelovanje s ŠOUM-om že vzpostavljeno, da pa ga bodo skušali nadgraditi. Organizacijsko največji zalogaj tudi za mesto, ne samo za študentsko organizacijo, so Olimpiončki. V zadnjih 2-3 letih so narejeni veliki koraki naprej. Zdaj Olimpiončki so dobili nekako stalno domovinsko pravico v študentskem naselju in se to tudi pozna pri varnosti, pri komunalni urejenosti same prireditve, pa tudi potem, ko se prireditev konča. Tudi smo dogovorjeni, da se tako v začetku leta vsedemo, da je še dovolj časa, da vidimo, kje lahko še dodatno podpremo delo študentske organizacije. Sodelovanje pa naj bi vzpostavili tudi v obratni smeri. Na podlagi dobrih praks pri zagotavljanju stanovanj študentskih družin naj bi mestna občina Maribor mladim Mariborčanom ponudila v uporabo mestna stanovanja. Otroci vrtca Hoče so tudi letos pripravili zdaj že tradicionalno predpraznično prireditev lučkovanje. Najmlajši so staršem, sorodnikom in prijateljem pokazali, česa so se naučili, obiskovalci pa so uživali v otroško-pravljičnem programu. Otroci so peli in plesali, pokazali, česa so jih naučile vzgojiteljice in navdušili obiskovalce. Pa naj so bile to starejše sestre ali bratje, stari starši ali starši. Veseli so bili predvsem prijetnega družinskega večera. Neko doživetje za mlade. Moramo se priključiti, kaj čemo drugače. Je malo poseben, ne? Zakaj pa? Čisto drugo, seveda, kaj pa ne. Bolj se veselijo otroki, vse kaj je. Narediš, vse je novo za njih, vse nekaj lepšega, boljšega. Ne? Veliko, pa ne samo lučke, se mi zdi, da bolj tiste družinsko. Nam več pomeni kot pa te zunanje luči samo. Ne? Še posebej veselo, ne? Ko se takole otroci Ja, sigurno. Ob vnukih še posebej. Pravzaprav dobro počutje otrok, veselje ob prehodu leta, pa da vidimo tudi plodove našega dela. Zdaj, vsako leto je bilo že, pa zdaj bo vsako leto. Kaj je še posebej lepo v tem času? Zakaj ti je všeč december? Ker Božiček pride, ker je sneg, pa ker lahko jelko postavljamo, se skupaj družimo, so počitnice. Čudovito je, čarovno. Zelo radi praznujemo praznike, sploh ker imamo vnuke, pa se veselimo praznikov. Del tega je tudi lučkovanje, kjer s ponosom prisluhnejo in zaploskajo otrokom. Pa ne samo sorodniki, tudi vodstvo vrtca in šole. To prireditev pripravljajo naše vzgojiteljice, pomočnice in pa naši otroci, vseh 10 skupin iz vrtca v Hočah in ni lepšega kot obeležiti te lepe praznične decembrske dneve z otroškim nasmehom. Mislim, da nam to polepša te dneve, da nam popestri vsakdanjik in seveda predvsem nekako nariše nasmeh na naše obraze. Če kdo, otroci to gotovo znajo najbolje in najbolj iskreno. Tako z lučkovanjem prižigajo luči v očeh in srcih.
V predprazničnem času spremljamo tudi veliko dobrodelnih prireditev. Mariborski študentje so letos pripravili premierni dobrodelni bazar na temelju darovanja in ponovne uporabe. Tako so pomagali socialno ogroženim študentom. Kaj pa ti rabiš? Je bilo eno ključnih vprašanj, s katerimi so predstavniki študentske organizacije Univerze v Mariboru spodbudili mlade, da so pomagali vrstnikom. Doma ali med sorodniki so pobrskali po garažah, kleteh, podstrešjih in omarah. Našli so kup še vedno uporabnih stvari in jih prinesli na bazar. Ker smo okraševali včeraj, sem si nabavil za božično jelko še neke okraske pa lučke. In kako se ti zdi ta ideja dobrodelnega bazarja? Ideja v osnovi je ful v redu. Jaz bi rekel, da študenti bi mogli definitivno podpreti oziroma vsaj priti pogledati, pa malo okoli se sprehoditi, če najdejo kaj za sebe. Dobrodelna enota pa definitivno da pol neko drugo luč na to celoto. Največ povpraševanja je bilo po izdelkih, ki so primerni tudi za darila. Knjige ali pa taki preprosti izdelki, recimo kakšne šalice, svečniki, sveče, kitajska. Kakšen pa je odziv bil? Smo zadovoljni. Ob pomoči Solidarnostnega sklada, študentskih domov Univerze v Mariboru in Ropotarnice so na Šovmu izvedli kampanjo, ki bo zajela dve kritični področji današnje družbe. Sredstva bomo dali potem študentskim domovom Univerze v Mariboru, ki pa bojo ta sredstva potem namenila študentom, ki si zaradi takšnih in drugačnih socialnih problematik oziroma okoliščin bivanja ne morejo privoščiti, recimo tudi po več mesecev. Imate namen to zgodbo širiti še naprej? Vsekakor bomo razmislili. Bi si pa želeli, da bi potrebo pomoči vrstnikom prepoznalo več študentov. Z 410-dnevnega potovanja je nastala knjiga V iskanju svobode. Napisal jo je Aleš Škrbinek, Selničan, ki je s partnerico prepotoval 5 celin in želel ovekovečiti ta doživetja. Doživetja letotrajajočega poletja so zbrana v odisejadi osebnih razmišljanj. Naslov se je kar nekako sam po sebi potem ponudil, ker je že samo potovanje bilo nekako zamišljeno kot nek pobeg od tega vsakdanjega sveta, kjer smo ujeti v milijon nekih dejavnikov okolja. Kaj ti je to prineslo? Kakšno novo razsežnost, bogatstvo? Bogatstva so različna in v potovanju in v knjigi. V potovanju seveda dobiš tisti širši pogled, začneš se bolj zavedati sveta, našega položaja, v bistvu, da živimo na teh 10% razvitega sveta. Bogatstvo pa je po svoje tudi to, da bodo vtisi in razmišljanja ostala ovekovečena za bodoče rodove. Svojo potezo je Aleš presenetil celo svoje starše, predvsem zaradi dolgotrajne odsotnosti. Prvo nisem verjel, da bo se tega podstopil, ne. Samo potem sem pač bil postavljen pred dejstvo, sem sprejel to, redno se je javljal, tako da smo ga spremljali. Ne. Sama knjiga me je res pozitivno presenetila, ker to je knjiga, ki je ne moreš kar tako prečitati, moraš malo si vzeti od poglavja do poglavja čas, malo analizirati, malo razmisliti, ker je, se pravim, ker me je presenetil res pozitivno, ker ima neke take globoke misli, ki ga prej nisem poznal, tako da sem ga zdaj prek te knjige spoznal neki novi luči. Presenečen polno pa je bilo tudi samo potovanje, zato je bilo težko izbrati najljubši trenutek ali utrinek. Lažje pa najbolj nenavadnega. Verjetno sem bila najbolj tisto presenečena, ko sem plavala s krilom, s tem svetlečim planktonom v Kambodži. To je bilo tisto, kar sem včasih predavala o tem, pa si nisem mislila, da bom kdaj doživela. Pa sem bila res presenečena. Kaj pa praviš o knjigi, ki je nastala? Ja, pač vesela pa ponosna sem, da se je želja uresničila. To, kar je imel Aleš že skozi v mislih, da bi napisal, zdaj je dejansko pred nami. Svoje izkušnje, nasvete za popotnike in nenazadnje urnik potopisnih predavanj je Aleš zbral tudi na spletnem portalu Vzhajajočemu soncu naproti. S 5 celin se vračamo v Maribor, ki je vilinsko mesto. Mestne ulice so v četrtek zvečer žarele in zvenele praznično. Na koledovanju po pravljičnih ulicah so prepevali pevci in pevke 7 pevskih zasedb in zborov. Idite, kristjani, z radostjo navdani,
Koledovanje je pravzaprav narodni običaj. Nekoč so koledniki v pričakovanju Božiča in novega leta prepevali po vaseh, se oblekli v svete tri kralje ter od hiše do hiše zbirali darove za revne družine. Danes koledniki prepevajo po mestnih ulicah. Obudijo tradicijo, ulice napolnijo s prijetnim prazničnim vzdušjem, srčnostjo in radostjo. Da ljudje ne bi le hiteli drug mimo drugega, da bi se ustavili, usrkali čarobnost in obudili kakšen spomin. Na letošnjem koledovanju je sodelovalo 7 pevskih zborov iz Maribora in okolice. Vztrajali so kljub slabšemu vremenu, saj so prav presenečenja in odzivi mimoidočih cilj tega programa. Naj zveni. Ko se leto približuje koncu, je čas za rezime opravljenega dela. Podobno člani likovne sekcije kulturnega društva Pavza pripravljajo tradicionalno pregledno razstavo svojih umetnin. Tokrat so z njo polepšali avlo Hrama kulture Arnolda Tovornika. Likovni sprehod skozi leto 2017 so si ogledali obiskovalci, ki spodbujajo svoje prijatelje, sokrajane in ljubitelje likovne umetnosti. Zelo lepa, krasno. Vsako leto lepše. Se pogosto udeležujete takšnih razstav? Ja, vsako leto. Mene vedno znova navduši, se mi zdi, da je vsako leto lepša, vsako leto je boljša, malo drugačna, skratka, krasna. Kateri motivi so vam najljubši? Meni osebno so še vedno všeč portreti, drugače pa se mi zdi, da je vse lepo. Vse je lepo. Vse enkratno ti slikajo kot zmaj. Res mi je všeč ta razstava. Zelo mi je všeč to delo selniških likovnikov, zato se razstav tudi vedno udeležujem. In spremljam njihov razvoj in vsako leto so boljši. Morda tudi zato, ker je to zanje poseben hobi, ki predstavlja samo njihov svet, njihov čas ustvarjanja in način izražanja. Vsak izmed 11 članov likovne sekcije je izbral dela, za katera je sam menil, da so mu najbolje uspela. To je tradicionalna razstava, ki jo imamo vsakokrat decembra, nekako v počastitev praznovanja in pa seveda zato, da lahko predstavimo pregledno, kaj smo počeli v likovni sekciji preko leta. Predstavljamo pa tudi 4 dela, ki so bila izbrana torej bi rekla za območno razstavo, in sicer na razpis Javnega sklada, Kulturnega sklada Slovenije so bile tudi naše 4 izbrane, za kar smo res ponosni. Razstava bo na ogled mesec dni, na otvoritveni večer pa si jo je ogledal tudi župan. Zelo sem ponosen in tudi občudujem to njihovo delo, ki je v bistvu dela na čisto osnovni bazi, na prostovoljni bazi, brez nekih akademskih naslovov in ustvarjajo take umetnine, da tudi na teh tekmovanjih dosežejo zelo dobre rezultate. In še bolj sem pa ponosen na to, da spada v naše kulturno društvo Pavza, ki tudi že obstojamo 36 let in dejansko je to ena dodana vrednost kraju, našemu društvu in pa vsej vselnici v Dravi, tako da bom rekel, da smo res lahko zadovoljni s tem, kar imamo. Ustvarjanje tako povezuje generacije. Preverimo še, kaj se ta konec tedna dogaja v naših krajih. To soboto 16. decembra od 9 do 12 lahko obiščete predpraznično pohorsko tržnico v Pivoli. V soboto ob 19 si lahko v Hramu kulture Arnolda Tovornika ogledate premiero ljudske burke Na kmetih. V nedeljo ob 15 se odpirajo božična dvorišča v Črešnjevcu ob Dravi, prav tako ob 15 pa se na Muti odpira božični bazar. Še vedno je čarobni december na Grajskem trgu, trgu Leona Štuklja, v Vilinskem dvoru in še kje po Mariboru. Preverite na spletu. Želim vam prijeten konec tedna. Nasvidenje.